Spoštovani gasilci, cenjeni gosti. V naši sredi najprej pozdravljam župana občine Domžale, gospoda Tonija Dragarja. Podžupanjo gospod Renato Kosec. Namestnika poveljnika civilne zaščite gospoda Petra Gubanca. Predsednika Gasilske zveze Domžale, tovariša Staneta Kovača. Častnega poveljnika Gasilske zveze Domžale, tovariša Janeza Brecelnika. Predsednika krajevne skupnosti Krtina, gospoda Janija Avsca. Gasilce in gasilke domačega prostovoljnega gasilskega društva Studenec. Vse ostale predstavnike prostovoljnih gasilskih društev, bivše gasilske zveze Domžale, ter predstavnike vseh ostalih organizacij in društev, ki ste se odzvali na naše vabilo. Ljudje se danes, prav tako kot pred 90 leti, zavedamo velikega pomena prostovoljstva. Le z občudovanjem lahko zremo, kako v pomoči sočloveku gasilcev ne ostavijo ne besni plameni, ne silovite vode, ne številne druge nevšečnosti, ki ogrožajo naše življenja in premoženje. Zato smo gasilci junaki včerajšnjega, današnjega in jutrišnjega dne. Prav slednje besede so verjetno vodile nekaj prizadevnih in ustrajnih prebivalcev Studenca in okoliških vasi že davnega leta 1926, da so zaradi vse številčnejših požarov in drugih nesreč ustanovili svoje gasilsko društvo, ki že skozi vsa leta povezuje vaščane, ki so ne glede na čas pripravljeni pozabiti na lastne tegobe in priskočiti na pomoč človeku v nesreči. Ob dejstvu, da je društvo do danes delovalo že kar nekaj generacij gasilcev, vedno znova lahko z veseljem ugotavljamo, da je njihov namen še vedno isti. To je pomoč bližnjemu v nesreči, čeprav pa se je do danes zaradi razvoja tehnike delo gasilcev precej razširilo. Vedno več je namreč tehničnih nesreč, katerim pa smo lahko kos le z ustrezno opremo, še pomembnejša pa je usposobljenost gasilcev, kateri smo dali na Studencu velik pomen. Kljub temu, da se je varnost na Studencu in okolici izboljšala, ne moremo mimo dejstva, da so bili za gasilce tudi težki trenutki, predvsem v času druge svetovne vojne in pa ob slovesih naših članov. A gasilska ideja v naših krajih ni nikoli zamrla, saj so se vedno našli novi, mladi gasilci, ki so dali društvu nov pogled in nove ideje za napredek. V prvih letih po vojni se je na Studencu izoblikovala prva tekmovalna desetina, ki je društvo uspešno zastopala na tekmovanjih. V letu 1985 se je občinskega tekmovanja prvič udeležila tudi ženska desetina in dosegla zavidljiv uspeh. V društvu se je kmalo zatem vključilo več mladih,
ki so se pripravljali na gasilska tekmovanja, po letu 1995 pa vse do današnjih dni pa so se po številnih vajah člani ter članice udeleževali več tekmovanj v bližnji in daljni okolici, kjer so dosegali lepe rezultate. Ker je za delo v gasilski organizaciji pomembno stalno pridobivanje novega znanja in je bila skrb za strokovno sposobljenost kadra na prvem mestu. Prav zato smo študentski gasilci pri usposabljanjih in posameznih izobraževanjih na vseh nivojih aktivni tako pri pridobivanju, kot tudi pri podajanju znanja. Znanje o gasilskih in tehničnih veščinah si pridobivamo na nivoju Gasilske zveze Domžale in izobraževalnem centru za zaščito in reševanje Republike Slovenije na IGU, s področja medicine pa ga pridobivamo od inštruktorjev z večletno delovno prakso v urgentnih službah zdravstvenih domov in reševalnih postaj. Gasilci na Studencu smo skozi vsa leta delovanja skrbeli tudi za posodabljanje svoje gasilske opreme. Prvi zapisi o nakupih opreme za gasilsko dejavnost na Studencu sicer segajo v leto 1936, ko je bilo kupljeno več delovnih oblek in čelad, leto kasneje pa še prvi voz za prevoz gasilnega orodja in gasilcev. Prvi prapor, na katerem je bil upodobljen studenški gasilni dom, smo na osrednji slovesnosti svečano razvili v letu 1956, ko smo praznovali svojo 30. obletnico. Prvo vozilo je k studenčnim gasilcem prispelo dve leti kasneje, kupljeno kot rabljeno kombinirano vozilo, katerega smo sami preuredili v gasilsko vozilo, služilo pa nam je do leta 1978, ko smo ga nadomestili z novim IMV-jem, pripeljanim iz Novega mesta. Večina aktivnih članov je zagotovo zelo ponosna na leto 1996, ko je pod streho gasilskega doma na Studencu prvič prišlo sodobno kombinirano vozilo Mercedes-Benz. Kasneje pa smo s pomočjo krajanov in donatorjev dokupili in dokončno izdelali še črpalko tipa Zebra. Na letni prireditvi leta 1999 smo prevzeli nov prapor, na katerem je na eni strani podoben gasilski znak, na drugi pa podoba svetega Florijana, zavetnika gasilcev. Za finančno plat nove pridobitve smo v veliki meri poskrbeli gasilci sami, s pomočjo okoliških zasebnikov in donatorjev. V letu 2001 je minilo 75 let od ustanovitve društva in to leto je vsem članom zagotovo ostalo najbolj spominu po tem, da je društvo po sklepu občnega zbora Gasilske zveze Domžale v uporabo dobilo rabljeno gasilsko vozilo TAM 130, s katerim se je operativna sposobnost precej povečala. Naslednje leto je bilo znamenje obnove tovornega vozila, na katerem so bila opravljena kleparska in ličarska dela, v vozilo pa je bilo nameščeno tudi nekaj nove reševalne in zaščitne opreme. Večino dela smo tu gasilci opravili sami. V letu 2011 smo staro motorno brizgalno zamenjali za novo črpalko Rosenbauer Fox 3. Vse skozi se poleg voznega parka posodablja tudi vsa ostala oprema. Studenčki gasilci smo glede osebne zaščite zaščitne opreme so dobro opremljeni, kar je najpomembnejše pri izvajanju operativnih nalog. Vsa nabava zaščitno reševanje opreme poteka v skladu s planom nabave Gasilske zveze Domžale in občine Domžale. Lahko trdimo tudi, da imamo visoko stopno opremljenosti enote za prvo pomoč, saj premoremo opremo za imobilizacijo ključin, opremo za stabilizacijo in transport ponesrečenih, opremo za aplikacijo kisika ter tudi zunanji avtomatski defibrilator. Gasilci PGD Student trenutno razpolagamo s dvema voziloma. Kombinirano vozilo je namenjeno prevozu moštva, to je VW Transporter, ki je novejšega letnika in je zamenjalo kombinirano vozilo Mercedes-Benz. Opremljeno je z osnovno opremo po tipizaciji Gasilske zveze Slovenije, skupaj s kombiniranim vozilom pa uporabljamo tudi gasilsko prikolico, na kateri je nameščena najosnovnejša oprema za gašenje požara in je uporabna le ob predpostavki, da je v bližini požarišča zagotovljen vir za odvzem požarne vode. Trenutno razpolagamo tudi z večjim vozilom, še vedno avtocisterno TAM 130, ki pa je dejansko že vojni veteran. To vozilo je namreč predstavljalo enega izmed branikov pri obrambi samostojnosti Republike Slovenije in je bilo uporabljeno na barikadah, ki so preprečevale prihod tankov takratne Jugoslovanske ljudske armade na ljubljansko letališče. Na vozilu so že ves čas
kljub obnovi vidne posledice omenjenega dejanja. Vozilo je vse do današnjih dni predstavljalo udarno vozilo našega društva, njegova prednost pa je bila v tem, da je na požarišče poleg nujne potrebne gasilske opreme dostavilo tudi večjo količino požarne vode. Življenjska doba omenjenega vozila se je iztekla, zato smo se v dolgotrajnih pogovorih in sodelovanju z Gasilsko zvezo Domžale in občino Domžale odločili, da se vozilo nadomesti z novejšim, z modernejšim. Tako nam je v letošnjem letu, po več letih dogovarjanja in usklajevanja, dokončno uspelo pripeljati v naše rodišče novo sodobno tovorno vozilo, avtocisterno MAN TGM 13290. Kljub očitkom, da nam je celotno vozilo podarila občina Domžale, ne povem, da je bilo potrebno vložiti veliko energije, veliko dela, znanja, potrpežljivosti tudi s strani članov društva, ki so po svojih močeh pripomogli k nabavi tega vozila, poleg tega pa brez lastnih sredstev in donacij krajanov in donatorjev nakupov vozila ne bi mogli izvesti. Gasilski dom, ki ga trenutno uporabljamo kot rodišče in garažo, je bil zgrajen že v obdobju med letoma 1926 in 1927. Torej je tako kot samo društvo star že 90 let. Vmes so leta 1971 opravili nekatera nujna zidarska obnovitvena dela in prekrili streho. Prav tako pa je bil nekoliko preurejen v letu 2001, ko smo prejeli gasilsko vozilo tam, ko smo pisarno preuredili še v eno garažo. Poleg garaže pa so leta 1986 začeli z načrtovanjem ter zbiranjem finančnih in materialnih sredstev za gradnjo brunarice. S pomočjo vaščanov je gasilcem uspelo pripraviti material za gradnjo. Spomladi leta 1989 so začeli s postavitvijo brunarice, ki nam še danes služi kot pisarna za seje upravnega in nadzornega odbora, saj so to poleg rodišča edini prostori, ki jih zaenkrat posedujemo. Studenški gasilci imamo še eno veliko željo, ki je stara že več kot 15 let. Izpolnjena pa ne bi se nam v letošnjem oziroma v prihodnem letu. Ko sem prebiral stare zapise iz arhiva društva, sem med drugim prebral tudi stavek, citiram. Kljub temu pa ima društvo dovolj mladih in strokovno sposobljenih ter izobraženih članov, da bomo v bližnji prihodnosti dočakali izgradnjo novega gasilskega doma na Studencu, ki naj bi bil v ponos in korist celemu kraju, ne samo gasilcem. To je prebral takratni predsednik PGD Studenec Peter Cerar v nagovoru o 75. obletnici društva. Naša želja po gradnji, torej gradnja novega gasilskega doma, ki nam bo omogočal prostorsko, bolj funkcionalno in pregledno namestitev vse gasilske opreme, saj ob sedanji velikosti doma ni več mogoče normalno delovanje v danih razmerah. Gasilci PGD Studenec že vsa leta delovanja verjamemo v to, da nam bo nekega dne uspelo, da bomo lahko ponosno zasedali tudi v novem domu. Pred 15 leti je bila javna izražena želja po gradnji novega doma, vendar imamo še danes pri teh načrtih nemalo težav in nasprotovan tistih, ki jim je prostovoljna gasilska organizacija nepotrebna. Vendar pa bodo sami o novem gasilskem domu in domu krajanov, ki bo ponos vseh prebivalcev Studenca ter okoliških vasi, kmalo postali resničnost, saj se bodo že v letošnjem letu začela prva gradbena dela za izgradnjo tako željene nove sodobne infrastrukture. Spoštovani, gasilska organizacija še vedno ostaja najpomembnejši dejavnik pri zagotavljanju nacionalne varnosti na področju sistema varstva pred požari, naravnimi in drugimi nesrečami. Najbolj visok jubilej našega prostovoljnega gasilskega društva Studenec velika spodbuda vsem nam za naslednje nadaljnje nesebično delo in naj gasilci slišimo vsak še tako slaboten klic na pomoč. V imenu upravnega odbora in nadzornega odbora čestitam vsem članicam in članom PGD Studenec ob 90. obletnici in se jim zahvaljujem za dosedanje delo, ter želim, da bi tudi v prihodnje pokazali pripadnost gasilske organizaciji in njenemu humanemu delu. Na koncu pa želim vsem vam, vsem zbranim, prijetno praznovanje v našem kraju in vas pozdravljam z gasilskim pozdravom na pomoč. Na oder sedaj vabim predsednika Gasilske zveze Domžale, tovariša Staneta Kovača, da nam nameni nekaj besed. Spoštovani.
Spoštovani gostje, dragi gasilke in gasilci, dovolite mi, da vas tukaj prisotnim pozdravim v imenu Gasilske zveze Domžale in v svojem imenu. Ob današnjem prazniku 90-letnice obstoja prostovoljnega gasilskega društva Slovenec vam iskreno čestitam v temu jubileju. 90 let dela v taki organizaciji, kot je gasilska, pomeni veliko mero razumevanja in nesebičnosti za sočloveka takrat, kadar je v državah. Istočasno pa vam spoštovane gasilke in gasilci prostovoljnega gasilskega društva Slovenec vsi domžalski gasilci iskreno čestitamo k nove pridobitvi v društvu, to je nova gasilska cisterna, ki naj vam služi takrat, kadar jo boste najbolj potrebovali za pomoč sočloveku ob morebitnih nesrečah. Opravičeno lahko rečemo, da so študentski gasilci resnično vedno pripravljeni pomagati sočloveku v nesreči. Njihova stalna želja, tako po tehničnem napredku, kot tudi po strokovnem izobraževanju, dokazuje, da člani društva v vseh 90 letih obstoja skrbijo, da so lahko vzgled marsikateremu društvu, pa ne samo v naši gasilski zvezi, ampak tudi širom Slovenije. Zato si nedvomno zaslužite, da v pomoči občine Domžale, in danes na prvo vse, da tukaj sedi župan, pa magister Renata Kosec pod županja, pa Jani Avsec, pa gospod Peter Gubanski, sem pripričan, so najbolj zaslužni, da se bo ta gasilski dom tudi, da se vam bodo te želje uresničile v prihodnih mesecih. Stalna tekmovalna dejavnost, ki je dokaj živa tudi na Studencu, pa daje nedvomno voljo in veselje do gasilstva. Prav ta tekmovalni duh še bolj utrjuje vezi med gasilci, to pa je tudi ena od naših medsebojnih odlik, saj se vsi želimo čim tesnejšega sodelovanja in izmenjava medsebojnih izkušenj. Spoštovani jubilanti, ob vaši 90-letnici in prevzemu nove gasilske cisterne vam vse gasilke in gasilci z Gasilske zveze Domžale iskreno čestitamo. In vam želimo še veliko uspehov na vseh področjih gasilske dejavnosti in da bi se vam vse želje tudi uresničile. Jaz pa vas pozdravljam z našim pozdravom, službi ljudstva na pomoč, pripravljeni dan in noč. Še hvala tovarišu Kovačov. Za prepestritev tega večera bo poskrbel učenec podružnične osnovne šole Krtina, Rok Kunavar. Zato ga kar vabim, da se nam pridruži na roku. Krajevne skupnosti Krtina prav lepo pozdravljam častne goste.
in vse člane in članice vseh prostovoljnih društev, ki ste danes prisotni na tej slovesnosti. Vsem članicam in članom prostovoljnega gasilskega društva Studenec ob tej priložnosti čestitam ob 90. letnici delovanja društva. 90 let delovanja društva je čestitljiva številka, v kateri se skriva nebroj prostovoljnih ur, požarov, poplav, veliko veselih trenutkov in veliko žalostnih trenutkov. A lahko rečem, da se v tej številki skriva tudi vedenje in znanje, mogoče lahko rečemo tudi modrost, kako to strast do gasilstva prenesti med mladi rod. Leto 2016 v kroniki društva ne bo zapisano samo kot leto, v katerem se je praznovala 90-letnica delovanja društva, ampak tudi kot leto, v katerem je društvo dobilo sodobno gasilsko vozilo in leto, v katerem je bil položen temeljni kamen za nove gasilske prostore. Ob koncu še enkrat izrekam čestitke ob 90-letnici delovanja društva in se vam zahvaljujem za vso pomoč, ki ste jo našim krajanom nudili v vseh teh letih in hvala za občutek, da lahko v nesreči vedno računamo na vas. Hvala. Spoštovane tovarišice in tovariši, očitno sem že toliko navajen, da tudi brez najave pridem. Torej, najprej seveda spoštovani kolegi, tovariši in tovarišice iz prostovoljnega gasilskega društva Studenec, iskrene čestitke tudi v imenu občine Domžale, kar tako naprej, bi rekel moj prijatelj. Spoštovani visoki gosti, dober večer, vam želim sem skupaj in prijazen večer danes tukaj na akademiji in seveda upam, da se vidimo tudi v nedeljo na prevzemu te naše, vaše avtocisterne. Torej, mogoče samo zanimivost. Prostovoljno gasilsko društvo Studenec je razvrščeno v prvo kategorijo, torej tisti, ki veste, kaj to pomeni, to pomeni najnižja kategorija pravzaprav, vendar v občini Domžale ta kategorizacija ne pomeni točno to, kar so predvidevali nekateri tisti pisci kategorizaciji. Torej, prostovoljno gasilsko društvo pokriva gasilski teritorij približno 10 kvadratnih kilometrov, ki seže tudi preko naše občine, torej v Prevalje, v občino Lukovice in seveda tudi, če je potrebno, proti Moravča in predvsem proti našem sektorju Dob Vir. Ne morem reči, da nismo veliko sodelovali, ker žal smo sodelovali. Tule v vašem koncu je poplavno območje, tule se je dogajal žled, tule smo imeli kar nekaj skupnih akcij, tako da ne glede na kategorijo in teh nekaj več kot 100 prostovoljnih gasilcev seveda v vašem društvu samo lahko reče kapo dol. Tukaj na vašem območju se nahaja tudi nekaj večjih objektov. Vsi poznamo poletno gledališče Studenec. Vemo, da je zdaj poleg šole, područne šole, v kateri smo danes, tule zraven še vrtec. Vemo vsi, da se nahajata v bližini tudi dve cerkvi, da obstajajo gostinski objekti, večji, da obstajajo tudi kmetijski objekti in seveda tudi obrtniki z svojim delavnicami, tako da na vašem koncu seveda nikoli ne zmanjka dela in ko so se Zalog in Kokošne priključile zopet k občini Domžale, so tudi nekak del vašega tega gasilskega teritorija. Ne smem pozabiti tiste hude želje, ki ste jih izrazili pred 15 leti. Letos oziroma lansko leto so svetniki občine Domžale potrdili tudi razvoj načrtnih programov, kjer so potrdili, seveda hvala lepo vsem svetnikom in svetnicam, ki so bili za, tudi gradnjo tako imenovanega krajevnega doma, o tem lahko kakšno rečemo neuradno, zakaj se tako imenuje, ampak vemo, da gre za prostore gasilskega društva in tudi društev in klubov iz tega konca. Ta zadeva je zdaj v razpisni
razpisni dokumentaciji v uradnem listu. Projektantska ocena tega doma je nekaj čez 600 tisoč evrov. To ni malo denarja. Mi upamo, glede na situacijo v gradbeništvu, da bo kakšen evro manj, ampak kljub vsemu. Denar je nekako v proračunih za naprej zagotovljen. Letos naj bi zakopali, drugo leto verjetno bo ob 91, morda 92 letnici, bomo že v novi sejni vrani, v novem krajevnem domu, kot se reče, da ne znam drugih stvari, ampak vse eno, vemo, zakaj gre in tako upam, da se bo tudi zgodilo. Morda sem reči še to, no, jaz sem večkrat v tem koncu in upam, da se bo sodelovanje tudi z ostalimi društvi, krajevno skupnostjo in kulturnim društvom nekako postavilo na tisti nivo, kakor tudi pripada tako majhnemu kraju. Jaz ne vem, če veste, ampak vaš gasilski okoliš je velik, 1037 prebivalcev skupaj z Prevaljami. Zdaj, kdo mi to povedal, vsega ne vem, ampak si se zapomnil, tako da verjem, da je. Mogoče zdaj kakšen več ali kakšen manj, ker vidim, da je Bog pripomačal, sigurno že kakšen več. Spoštovani tovariši, tovarišice, jaz vem, da ste vi izobraženi, pripravljeni, da znate, da ste opremljeni, da boste z novo avtocisterno lahko tudi pokrivali te požarne intervencije, ker vemo, kako je s temi razsvejanostjo raznih pripomočkov, da ne omenjam še kaj. Tule verjamem, da nam bo skupaj uspelo in kot sem že večkrat rekel, čim več praznovanj, čim več parad, čim več tekmovanj, čim več veselic, ne pozabite povabiti in na koncu čim manj intervencij in še enkrat iskrene čestitke in kot je že večkrat danes bilo rečeno, pomoč. In skromnim darilom zahvalili vsaj nekaterim od tistih, ki že vrsto let uspešno sodelujejo z nami, nas podpirajo in so povezani z našim društvom. Priznanje bodo podelili predsednik Gasilske zveze Domžale, tovariš Stane Kovač, predsednik PGD Studenec, tovariš Tomaš Kovač in poveljnik PGD Studenec, tovariš Jernej Slavar. Najprej na odr vabim predstavnika Gasilske zveze Domžale. Predstavnika PGD Dob. Predstavnika PGD Vir. Predstavnika PGD že Sveta Trojica. Vabim tudi predstavnika PGD Domžale mesto. PGD Homec. PGD Ihan. PGD Jarše Rodica. PGD Šata Dragomol. PGD Radomlje. PGD Rova.
PGD Stop Tepala vas. PGD Študa. PGD Trzin. PGD Helios. PGD Tosama. PGD Lek. Jaz pa nimam spominske, kaj da delam tako praktično. Vabljen tudi predstavnik Gasilske zveze Lukovica in predstavniki PGD Blagovica. PGD Krašnjo. PGD Lukovica. PGD Preboje. PGD Trojane. Vabim predstavnika Gasilske zveze Moravče. PGD Krašce. PGD Moravče. PGD Peče. PGD Velika vas. In PGD Vrhpolje. Na odr naj pride tudi predstavnik Gasilske zveze Mengeš in predstavniki PGD Loka pri Mengšu, PGD Mengeš, PGD Topole. Priznanje prejmejo tudi predstavniki občine Domžale, gospod Toni Dragar. Bude zajstvo. Gospa Renata Kosec. Hvala.
se bo to prijelo. Tu imaš obrv, da ne? Ja. Gospod Peter Gubac. Na odr še enkrat vabim tudi predsednika krajevne skupnosti Krtina, gospoda Janija Avsca. Vabljeni tudi predstavniki kulturnega društva Miran Jarc Škocja, turističnega društva Rača, športnega društva Krti, čebelarskega društva Krtina Dob. Vabljeni tudi tovariš Stane Kovač. Čeprav se ne vsaj nekaj, ali si se zelo čajo, ne bomo res. Ja, hvala lepa. Tovariš Janez Brecelnik. Hvala lepa za In tovariš Stanko Grčar. Na odr pa še enkrat vabim Roka Kunaharja, da svojo točko prijetno zaključi ta večer. Prostegen. Še en tak govor, kot prej. Ja, jaz sem v imenu upravnega odbora pa nadzornega odbora PGD Studenec. Vsem lepo zahvaljujem, ker ste se vzeli čas pa nas prišli pogledati, pa se skupaj z nami poveseliti na naši obletnici. Obenem vas vabimo v nedeljo ob 16:00 popoldne na Studenc, na slavnostno parado.
pa prevzem gasilskega vozila, avtocisterne. Po paradi pa veselica. Veselica bo vsakmo primeru, imamo šotor, da žija pa mande ne bo, saj nas nad studencem ne. Samo da zdaj uspavavam, da se še ostanete pol uradem modelu še tukaj. Mislim, da so naše gasilke še nekaj pripravile tako za vžep sprav pa danes. Še enkrat sem skupaj najlepša hvala za udeležbo in prijeten večer še naprej.